Gledalke in gledalci, oddaja Najvižja, prijeten dober večer. To je četrtek, to je oddaja za slovensko glasbo. Narodno zabavna bo danes v spredju tudi takšna, ki je na plano prikliče citre. Tole gospo, verjamem, da zelo dobro poznate, je rekla, zdaj se bom pa po 45 letih upokojila. Pa se mi zdi, da ji ne bo uspel. Zaradi tega, ker ima še toliko enih nadobudnih učencev za naučiti igranje citer, pa še kakšnega drugega inštrumenta, da mi je že oddajo, pred oddajo rekla, da ne bo to čišlo. Z nami bo Cita Galič, z nami bo tudi avtor knjige in življenjski sopotnik Jože Galič in deli si z Markom, ki prihaja z ansambla Spev vsej eno lastnost, ne to, da rad piše in do te knjige tudi še danes pridemo, ampak to, da ne gleda televizije. Danes naredi izjemo, vse iz tega vidika, ker danes nastopa zato, da se bo jutri lahko v ponovitvi pogledal. Z nami je tudi ansambl Spev in njihova gasilka. Dobar večer. Zaljubil sem se v gasilko, a ona sploh me ne pozna. Jaz gledam, skrivaj za njo, ko vaje gasilske so, ko ona cevi razvija, se od ljubezni mi vrti. Razmišljam veš čas samo, kako povedal bi ji to. Veselici sem zbral pogum in šel do nje. Povabil sem jo na bliz, zardila je do ušes. S pogledi sva se ujela, besede treba ni bilo. Plesala sva celo noč, na to dobil poljub sem vroč. Gasilka, pokaži mi, kje v srcu ogen ti gori. Nevaren požar je to, le jaz ga pogasim lahko. Gasilka, kar brez krvi, zato sirine treba ni. Ko srček dovolj bo vroč, samo pokliči na pomoč. Veselici sem zbral pogum in šel do nje. Povabil sem jo na plis, zardila je do ušes. S pogledi sva se ujela, besede treba ni bilo. Plesala sva celo noč, na to dobil poljub sem vroč. Gasilka, pokaži mi, kje v srcu ogen ti gori. Nevaren požar je to, le jaz ga pogasim lahko. Gasilka, kar brez krvi, zato sirine treba ni. Ko srček dovolj bo vroč, samo pokliči na pomoč. Skrbi, zato sirine treba ni. Ko srček dovolj bo vroč, samo pokliči na pomoč. Ansambl Spev danes konkretno z nami. Najlepša hvala, fanti, za tole odlično pozitivno energijo. Skladbe v začetka, tudi ta, ki smo jo slišali, avtor glasbe Tine Lesjak, avtorica besedila Vera Šolinc.
Dobro večer. Dobro večer. A ti si tisti, ki tako le malo s komovcem fante spodbujaš, da se naj nasmejijo, pa dobro voljo pokažejo, ali že to gre samo od sebe? Ja, jaz mislim, da tukaj zmaratem skupaj, ampak se kar same od sebe že smijo, kajti tudi, ko se peljemo kam, se tukaj stvari dogaja, da včasih se kar spogledamo pa se smijemo, a ostali ne vedo zakaj, ampak mi pa vemo. Tisti, ki ste ansambl spel, že srečali na kaki poti, pa verjamem, da je teh kar nekaj. Rumen kombi je vaša zastava. Ja, rumen kombi je res razpoznavn. In, v glavnem, veseli pa smo res, ko kjep ustavimo, pa ljudje te pogledajo iza vogala in naše govorijo. In res je en lep občutek po teh 20 letih, sedaj, ko sem spel, že igramo. Je rekel prej harmonikar, da on ni tist, ki zna dober jezik vrteti, ampak zna pa dober šoferati letalo. A se reče sploh, da se letalo šofera? Se pilotira, ja. Se pilotira, pardon. A si že kdaj šel na igranje z letalom? Jo, res je. A res? Ja. De nekaj. In z mano je šel Kristjan. V drugo smer pa Mare. A ja. Tako da je bila ena taka lepa poroka dolgo do zgodnega jutra smo igrali. Ja. In smo šli lepo iz poroke nazaj z Maretom. Bravo, sem se bal, da bo rekel, da je nazaj šel sam. Te je bilo strah? Ne, sploh ne. Zelo prijetna izkušnja, res. Na poroko, na špilše, nikoli nisem šel do takrat z letalom. In bi rad še kdaj šel. Ampak sem potem ta adrenalin prepustil Maretu, ker si je tudi tako želel. Je bilo poletje? Ja, poletje je bilo. In ta ohcet... Rosa, celo lepo, romantično in bilo je poletje tudi na vasi, kjer so oni doma na kakšni gasilski veselici, verjamem, da še toliko bolj. En krasen valček, potem pa pridemo do tiste knjige, ki sem jo prej pokazal. Vroče poletje je najlepše na vasi. Zjutraj pod oknom mi ptički pojo. V lepem spominu tisti zlati so časi, ko se obzori, ko sit je šlo. Vroče poletje je najlepše na vasi, žitno je bolje kot morje zlata. Pisem ženic pa se več ne oglasi, kakor je včasih odmivala. Poletje je najlepše na vasi, vendar drugače živimo sedaj. Leparček zaljubljen ob večerih na jasi, zvezde prešteva kot je nekdaj. Parček zaljubljen ob večerih na jasi, zvezde prešteva kot je nekdaj. Kristjan je prej rekel, da je bilo z Vilijem zelo udobno. Na letalu me zanima, kaj reče Marek, ki se je pa nazaj pelo. Ja, fajn je. Vili vedno reče, kar fajn, da greš ti zrame, če se slučajno manj kaj zgodi, ko si gor na letalo, pa pač gledaš, če se še budno drži za svojim krmilom, je bilo kar tudi napeto. Ampak strah pred višino, to pa... Ne, jaz sem tak zadremal takoj, tako da je.
ni bilo problema. In kaj si imel od leta? Jaz sem tako se vozila 20 minut, da je bil prijeten let. Ja. Lepo pristanek, vzlet je bil tudi adrenalinski. A strah pred višino še sicer imaš? Bolj pred globino. Globino? Aha, če pogledaš, se pravi takole dol. Ena lušna zgodbica je tukaj noter, ki je Mare kot en čist mali deček pogledal tako dol. Pisalo se je leto, bo ve katero, šel si k teti v Ljubljano, ki je živela v 8. nadstropju. 87. 87. Si dobro z letnicami? Ja, se kjer zapomnim, ja. Ob 40. rojstnem dnevu si je podaril darilo, ki je knjiga. Iskrene čestitke za rojstni dan, se mi zdi, da zdaj že ve za tvoje leta vsa Slovenija. Ja, zakaj pa ne? Jih ne skrivam. Bravo. Ampak tale knjiga pa darilo življenja. Ja, res je prav simpatično darilo. Nikoli si še nisem podaril knjige, sem si jo pa za 40-letnico podaril. In zdaj še rad tudi komu drugemu podarim. In ja. Mislim, da ni bolj osebnega darila, kot pa knjiga o tvojem življenju, o tvojem otroštvu, ki jo lahko nekomu podariš. Rad pišeš? Ja, pač raje berem, no, ampak ko sem se lotil tega projekta, pred 3 leti sem pač tudi pisal. Ja, rad pišem, predvsem rad pišem z roko, tako se tudi je zgodba vse bila napisana najprej v beležko, s kuljem. Čigava je bila pol ideja, da bi iz te beležke nastala knjiga? To je bila v bistvu kar ideja od moje Irene, ja, ki je rekla, da imam tako dober spomin, da se toliko zgodbic iz otroštva spomnim. Lepo. In rekli, daj to zapiš, da noš pozabo. Ja, ja. In sem se res kar lotil. In ista zgodbica, o kateri sva prej že nekaj povedala, me je zdaj spomnila na poletje na vasi. Koliko več ali pa drugače so ga otroci oziroma ga otroci doživljajo, kakor na primer v mesto? Ja, ker po moje je kar velika razlika. No? Mi smo vsi odraščali na vasi in imeli največje bogatstvo okrog sebe, gozdove, travnike, živali domače, dobre ljudi, prijatelje. Res je bilo odlično odraščati in takšno otroštvo bi privoščil tudi tistim, ki so mogoče v mestu, pa grejo kdaj na kakšne počitnice, pa potem vidijo, kaj je to pravo otroštvo. Lepo. Če kdo slučajno želi tole knjigico prebrati, je to možno? Jo, seveda je možno. Kje? Recimo, da se kar tukaj na vaši televiziji pozanimajo, pa jaz potem posredujem. No, zmenjeno, tudi to bi šlo. Hvala, ker ostajate z nami. Še pridemo do ene druge knjige v današnji oddaji. Ma že skoraj literarni večer, ampak odeto dobro glasbo. Sprašujemo se včasih učitelje Beklič. Veselico pride, nikdar ne reče nič. Le bliže in prepiva, na udr se smehlja. Se muzikant je šalimo, na piki te ima. Se najde večkrat kakšen, ki vipi se na njo. Mi gledamo sveta, dobro živemo, kar naj se petelini, naj malo bo vesel. Še pridem dobro se zavi, na hitro bo oplil. Bi dalo vse, ker ona tako je dekle, ki so ji bliže, domače više, kot bližčim vidam ulice. Za muziko bi dalo vse, in sploh ni mar, kaj govori. In rada fanta bi muzikanta, le takega želi srci. Presnita rične rod, naprav dobro si vemo, da vsak od nas ta pravi lahko bi bil za njo. Na žalost pa primiren, od nas ni prav noben. Prestar, premlad, presuh, predebel ali maračen. Bi dalo vse, ker ona tako je dekle, ki so
je bliže, doma še više, kot bliščim vidam ulice. Za muziko bi dalo vse, in sploh ni mar, kaj govori. In rara fanta, bi muzikanta, le takega želi srci. In rara fanta, bi muzikanta, le takega želi srci. Odlični ansambl spev z nami in če smo prej govorili mogoče malo bolj o Maretovih spominih, bi za muziko ne dala vse samo ona, v kateri so prepevali, ampak tudi člani ansambla spev. Z Maretom sta kar konkretno glasbeno odraščala skupaj, ne? Ja, od osnovne šole naprej sva gulila šolske klopi, tako da tudi kasneje v srednji šoli sva se redno srečevala in kar kmalu smo potem ustanovili ansambl, tako da... Prepevama skupaj že več kot 33 let. Pa ni bil to samo zbor, pa ljudske pesmi, mogoče tako na vasi in zdaj ansambl, omešan na kateri drugi sestavi? Ja, tudi vokalne zasedbe, pa cerkveni pevski zbori. Ja. Pa največkrat smo prepevala pri Svobodi Šoštan in pa tudi mešanem pevskem zboru Šmartno Paki. Tudi mesto Šoštan leto slavi. Vi ste v bistvu predstavniki Šoštanja. Ja, Boštjan je iz Florjana doma, ja. Mi smo vsi iz okolice, tako da smo, Edo je seveda z Vinske gore, ja, ja. Dva smo iz Šmartnega opaki, Vili je tudi praktično iz Šoštena, iz Gaberk, tako da vsi smo nekako blizu, tudi vaje imamo v Florjanu, tako da Šošten nam je zelo blizu. Še zmeraj zdaj vaje? Še vedno enkrat na teden. A res? Ja, tudi včeraj smo jih imeli. Kaj vadi ansambl, ki že toliko časa igra skupaj na vajah? Ja, kaj je bilo najlepše? Po tem času, ki je bilo zdaj tiste čas, ko smo bili malo zaprti in se nismo smeli družiti in ko smo prišli skup, smo imeli tako občutek, kot da ne bi igrali že toliko let, kaj ti kar naenkrat je bilo polno novih idej in tako smo šli eno pesem posnet, eno zdaj pripravljamo že, tako da enostavno, ko kdo reče, je bilo slabo, ker smo mogli biti malo vsak za sebe, tudi vse slabo ima včasih, pa tudi nekaj dobrega. Vse za nekaj dobrega. Tako. Ne? Ja. In mi smo ravno to doživeli, ker smo prišli skupaj resnično, ko da bi ponovno sam razpel v začetku začel delovati. Tako da imamo zavaditi in tudi, če hočeš pač nekaj resno ustvarjati, pa nekaj lepega narediti, je treba vaditi. Nova skladba? Ja, nova skladba bo ena taka poskočna za praznovanje. Mogoče smo tudi rekli, ker smo vsi, Mare je imel okroglo, Kristjan je imel okroglo, in smo rekli pa, da imamo še nekaj malo tu za sebe narediti in je ena takšna, da bojo lahko ob njej se našli poslušalci in poslušalke. Lepo, se pravi še ena hitra polka. Ja, tale bo tudi zanimivo. Zdaj je bilo kar nekaj zaporeta, ne? Ja, malo smo se pomladili, imamo našega Vilija, ki je predvsem mlajši, pa novo harmoniko ima. Bravo, Vili. Pozna. Ja, in ja, resnično je prišla ena energija in tako. Radi igramo tudi polke, čeprav so valčki naši najdražji. No, to bi lahko bilo eno izmed mojih naslednjih vprašanj, ker vsem tem polkam, ki še sledijo tudi v današnji oddaji, je dober temelj postavo en valček, ki ga lahko brez problema zapojemo z njimi. Ona diši po pomladi. Ona mi luč življenja prižiga, lepši ob njej zdi se svet. Srcu je kot priljubljena knjiga, čeprav jo poznam, rad si vzamem jo spet. Če bi odšla, bi me zavolilo, tisoč nastalo bi ran. Zdaj pa je tu oblečena v belo, pozabil ob njej bom na fantovski stan. Ker ona diši po pomladi, ko zima je tu ali hladna jesen, in več kot sveta vsi zakladi, pomeni nasmešek mi njen. Ker ona diši po pomladi, ko zima je tu ali hladna jesen, ko na njo srce se navadi, z mano je kamor gre. Muzika.
ga ni nikjer več dekleta, take se več ne dobi. Zdaj kot vrtnar najlepšega cveta negujem jo, da se ji kaj ne zgodi. Če bi odšla, bi me zabolelo, tisoč nastalo bi ran. Zdaj pa je tu oblečena v belo, pozabil ob njej bom na fantovski stan. Ker ona diši po pomladi, ko zima je tu ali hladna jesen, in več kot sveta vsi zakladi, pomeni nasmešek mi njen. Ker ona diši po pomladi, ko zima je tu ali hladna jesen, ko na njo srce se navadi, z malo je kamor gre. Ker ona diši po pomladi, ko zima je tu ali hladna jesen, ko na njo srce se navadi, z malo je kamor gre. Z malo je kamor gre. Izjemna Cita in Jože Galič z nami v nadaljevanju uživo iz Velenjskega studija. Vas pozdravita, da kaj več povemo tudi o tej krasni knjigi, ki je nastala izpod rok soproga. Sicer pa še predtem ena luštna skladba od SOS Kvinteta, bi pričakovali eno tako hitro polko, tako pa so se posvetili baladi in jo poklonili, ko so razmišljali, kaj bi poklonili našemu harmonkarju, ko se ženi, prav kot poročno darilo. Takrat sva vedela oba, da nekoč bo najina obljuba za vse čase dana od srca. Lep občutek je, ker vem, da bi nekdo zvezdni prah posipal za me na nebo. Ljubezen sva našla, vedno v srcu je bila, a je spala, dokler se nisva srečala. Na smer življenja si, ste za moje radosti, Bog ve, da mi dva si moja druga polovica. Znaš mi, brati, želje iz oči. Vsaka solza s tabo je drugačna. Me pobožaš, da me manj boli. In prihodnosti brez tebe s teboj z nasmehom se začenja da. Ljubezen sva našla, vedno srcu je bila, a je spala, dokler se nisva srečala. Na smet življenja si, ste za moje radosti, Bog ve, da mi dva stvari, ki storijo, da svoje
vsake toliko časa se iz najinega domovanja oglasijo njene citre. Gotovo jo spet čaka kakšen nastop in izkorišča čas, ko me ni v njeni neposredni bližini, da še malo vadi, si mislim, ko urejam okolico doma, v katerem se je najina družina oziroma v katerega se je vselila leta 92. Povem vam, še ptice veselo pojejo po vejah, na južnem sončnem robu naše vasi, na krošnjah dreves, priseljenih iz nama ljubih krajev, ko poslušajo, kako lepo cita citra. To bi bil kar dober naslov kakšne skladbe, časopisnega članka ali celo knjige. Jože in Cita Galič, prijeten dober večer in najlepša hvala za obisk. Smo veseli. Dober večer. Ste v redu? Ja, v redu, super. Še preden smo začeli, sem jo vprašal, sta se načakala, sta dolgo čakala, pa ste mi kar na plano postregli z odgovorom, a ne, da muzikanti... Veliko čakamo v življenju, ne, na tistih svojih par minut. Včasih se spomnim, recimo, ko smo bili z ansamblom Slovenija ali pa potem z ansamblom Jože Galič in glasba iz Slovenije na muzikantnem štadlu. In tam je bila navada, ne, to je bilo za vso to Evropo oddaja in je bila navada, da smo 3 dni pred začetkom te oddaje, ki je bila ponavadi obživo, že bili na vajah. Yeah. In potem recimo si čakal, pa bil tisti 2 ali pa 3 minute in zopet čakal in tako naprej dan za dnem. In veliko smo se načakali, muzikanti. Vse za 3 minute. V Velenje pa človek pride, ja. Nobenega lokala ni odprtega, najbližja, pomembnejša lokacija je pokopališče, ampak hvala Bogu, da je vse tukaj veselo. Jože, cita s citrami po lestvici življenja. Kaj ste želeli s tem naslovom povedati? Ja, jaz sem enkrat z lestve padel, enih 5 let nazaj. In tisti 18. ali 19. maj štejem za svoje ponovno rojstvo. Sicer pa človek vse skozi pleza po lestvici, gor, dol, ali pa, kot je rekel en že pokojni režiser moje oddaje na televiziji Slovenija, je rekel, veš, to je življenje tako kot ura. Kazalec gre gor, pa gre dol, pa se spet dvigne. In podobno je tudi v glasbi. Ta lestvica življenja nekoč pride tudi do najvišjega klina in vso to pot Citino sem pač želel opisati v tej knjigi od tistih, od prvega klina pa vse do vrha, na katerem je ta trenutek, je težko reči, ampak mislim, da je še kar visoko. No. Ni težko imeti toliko dobre volje pri hiši, a ne? Ja, no, seveda. Vedno me je nasmejal. Ne. To moram reči, da že, ko sva se spoznala kot fant in punca, sem vedno občudovala njegov humor in to me še zdaj nasmeji. Zato sva že tudi toliko časa skupaj, drugač bi že vse kaj zgodilo. Ne. So vas pri Citi očarale citre? Ne, njena energija, jaz sem tak bolj len človek, že vse skozi. Kasneje, ko sva bila že dolgo časa fant in punca, mi je rekla, oziroma že potem, ko sva bila poročena, vedno sem si želela imeti fanta, partnerja, moža, ki ne bi kadil, ki ne bi imel brade in ki bi znal odlično plesati. V kompletu je dobila vse obratno. Jaz zdaj sicer trenutno nimam brade, ker grem na ene vojaške vaje v kratkem, drugač pa vse ostalo, pa kar je pričakovala, od mene ni dobila. Naslotja se prevlačijo. Ja, znam se pa recimo zafrkavati. Nekaterim je tudi to všeč, nekaterim ne. Pred kratkim sem bil udeležen v enem kar precej hudem gostilniškem pretepu, kjer so mi pol zobovja zbil, tako da, ampak nekako še gre. Bom za šalo vzel tudi tisto, ko ste govorili o lenobi. Lahko Cita potrdi zaradi tega Jože, izvajalec, pevec, instrumentalist, avtor glasbe, besedil, scenarist, voditelj, urednik, redaktor, pisec. Verjetno sem še kaj izpustil. Pasi trener. Dobro. Kozjerejec. Super.
Pa, orličar, pa elektrotehnik. Elektrotehnik s strokovnim izpitom, prosim. Delal to v življenju kar celih 14 let. Tako da, ampak žarnice pa v hiši menjava žena. Ja, pa. Tako je. Čeprav neizobražena na tem področju, tako seveda. Strokovno. Akademija za glasbo vas je sprejela Marija Reka, Trbovlje in potem Ljubljana. Ja, res je. Bila sem vozač, iz Trbovlje sem se vozila najprej na srednjo glasbeno šolo in potem na Akademijo za glasbo, seveda, ker s citrami nisem mogla in sploh študirati ne na srednji šoli, pa niti ne naprej, danes vsaj na srednji šoli se da študirati. Sem izbrala potem glasbeno pedagogiko, tako da je moj naziv profesorica glasbe. Poučevala sem poleg nauka v glasbi, v glasbenih šolah še klavir, potem tudi kitaro, seveda zdaj v zadnjih 20-ih letih pa največ, oziroma skoraj 30 bo že, pa citre. Prva slovenska citrarka, to ste verjetno že večkrat slišali. Kako se počutite ob tem nazivu? Ja, lepo. Staro. Ja, ni nujno. Ne? Ne, seveda, ne, moj vzornik je bil, oziroma je še vedno, Miha Dovžan. In kot takrat, kot mala punčka, ko sem se začela, jaz sem se začela citre učiti na glasbeni šoli Trbovlje v 60-ih letih. Ne, to je bila edina šola, to sem kasneje, ko sem malo več raziskovala, edina šola v Sloveniji, kjer so se poučevale citre. In jaz slučajno živim v Trbovljah, krstna botra mi je zapisan, ko dala citre in tam je učiteljica, ki poučuje citre. Ne, tako je bilo res en srečen, da so bila taka res srečna naključja, da sem potem to igrala in se učila. Mogoče je bilo pa tudi to, ker kasneje so citre ukinili, ker takrat smo bili v Jugoslaviji, ker so rekli, da so citre nemški inštrument, kar in da to ne sodi v glasbene šole. No, in potem sem začela s klavirjem in v pedagoškem poklicu sem pač bila 43 let. Tudi zaradi tega, ne, ker bi ne bile citre v takratnem času nemški inštrument, iskali srečo s tem inštrumentom v tujini. Ja, seveda, ker še danes je ni toliko citrarjev in citrark, še vedno smo kar iskani. Ne, je pa žal mogoče zdaj v zadnjih letih malo povpraševanje po učenju padlo in tu moramo še kaj narediti, da bo zopet tista krivulja šla na vzgor. Zagotovo ta knjiga tudi odlična popotnica oziroma promocija za ta krasen inštrument, ki izvira odkot pravzaprav? Ja, to je alpski inštrument, tako Avstro-Ogrska je bila tudi v teh krajih in tako je, kot je prišla tudi diatonična harmonika, so prišle tudi citre v Slovenijo oziroma v ta alpski prostor. Prej sem gospoda Jožeta povprašal po naslovu, kaj si misli, sicer pa je to na nek način darilo vam ob zdaj tej prelomnici življenja, če sem prav zračunal? Veste kako, eden sovaščan me je nekoč vprašal na jutranji kavi v znani vaški gostilni, tam, kjer se običajno ne tepemo, je rekel, večkrat vidim vašo ženo, kako se vsa energična odpelje z avtom, pa slišim, da hodi v to šolo, v ono šolo, a še ona kaj drugega igra kot samo na citre. No in potem mu jaz to začnemo se razlagati, kar je že prej Cita povedala, pa o pevskih zborih, pa o izdaji učbenikov, vseh takih stvari, pa je pa samo debelo gledal. En drug, kar tudi pišem v uvodu knjige, sovaščan mi je pa rekel, ja, dokler se boš samo takole pogovarjal, pa dokler bo čas tako hitro bežal naprej, bojo ljudje čedalje manj poznali tvojo ženo kot glasbenico širokega formata, dej nekaj napiš. In seveda potem je bila moja prva pot v naš glasbeni muzej.
pa ves ta najin silni arhiv, ki ga hrani naša družina kar v dveh, treh objektih na naši parceli. In je bilo to reseno tako raziskovalno delo, pri katerem so mi predvsem pomagali tudi tisti, ki so bili na njenih postajah, po tem plezanju po lestvici življenja, sopotniki, kadar mene ni bilo zraven, ne, se pravi njeni soštudentje, kot je znani slovenski skladatelj Aldo Kumar, pa svetovna znana flautistka Irena Grafenauer. In takšnih izjav od teh njenih drugih sopotnikov sem pobral 40-50 in na koncu sva ugotavljala, da je tudi jaz ne poznam v celoti, oziroma da je tudi Cita sama marsikatero stvar iz te svoje glasbene karijere enostavno pozabila. To se zgodi, ne? Lepi spomeni, omaž življenjskemu delu, konec koncev, sicer pa sta glasbo in navdušenje zato prenesla tudi na vajin podmladek, na sina in hčer. Danes na nek način v bistvu svetovljana, lahko rečemo. Ja, mislim, da je to krivo tudi kar nekaj naših gostovanj po Evropi in svetu. Kot družina Galič smo posneli ljudske pesmi, Božične, Slomškove in tako dalje. In smo precej koncertirali pri nas po dvoranah, po cerkvah in tako naprej. In seveda so prišle potem tudi povabila, da smo bili recimo eni redkih skupin, ki smo peli v Veliki Britaniji. Ne? In, ampak potem tudi še smo šli v Avstralijo, kar dvakrat, ne, in tako je potem sta oba otroka videla to širino sveta, kaj vse se dogaja, kako je v tujini, ja. No, in jih je to tudi zasvojilo in hči je zbrala glasbo za svoj poklic, sin pa ne. Kaj se je zgodilo takrat v Avstraliji, da je hči potem tam ostala, sin je zdaj pred kratkim, pa je prišel nazaj. Bil pa kar nekaj časa tudi na Novi Zelandiji, ne? On se je lani vrnil zaradi teh svetovnih problemov z COVID-om in je trenutno svojo partnerico doma, sta razpeta med Laškim, odkoder je ona doma, in Šempetrom. Hčerkina zgodba je pa v bistvu dolga že 20 let. Ko smo bili na drugi turneji, je spoznala sedanjega moža in v zadnjih 5 letih in pol, odkar živi zdaj z njim v Viktoriji, v Avstraliji, v Melbourneu, je postala tako avstralska, da bo ravno v današnji noči, ali v noči iz... V današnji noči, bo na virtualni način dobila podeljeno avstralsko državljanstvo, to se pravi tisto polno, resnično, obenem pa seveda obdrži tudi slovenskega. Ne. Je iskrene čestitke za to? Hvala. Bo vas sporočila, če... Verjetno če ne, bo pa tudi gledala. Mogoče bo gledala, ali pa gleda, zdaj je že verjetno ostala. Lepo. Zelo uspešna sicer tudi na svojem področju, a ne? Slovenski radio, Avstralija? Ja, na SBS je vodi enkrat tedensko, oziroma enkrat na 14 dni, ker en teden je iz Melbournea oddaja, en teden je iz Sydneya oddaja in takrat, kadar je iz Melbournea, ona vodi, izbira glasbo, teme, ima razno razne goste, tako zelo zanimivo, tudi Jože ji precej pomaga z arhivom bogatim, pa tudi s kakšnimi gosti. Tako da je kot radijski in televizijski človek, mislite, da ste imeli zaradi tega kaj bonitet na svoji glasbeni poti? Takrat, ko je Jože bil voditelj, je bilo več škode. Mogoče je danes drugače, verjetno je drugače, ne? Ampak takrat je ni bilo tako v redu, ker je vsak naš nastop, ansambla Slovenija, so rekli, ja, sigurno so zaradi tega prišli, ker je Jože na televiziji. Mi smo pa svoj vrh dosegli že zdavnaj pred mojim prihodom v kakršenkoli mediji. Ne? Ansambl Slovenija, mimo grede, Slovenska polka in Valček, 96, čestitka naj odmeva. Takrat so Valček leta zapeli Štajerskih 7.
Ja, tako je. Ampak, kar se tudi tele skladbe tiče, zasidrana nekje globoko v slovenska srca in lahko bi že govorili o tem, da so skladbe ponarodele, ko smo že ravno bili prej pri tem, da vam je mar tudi do slovenske ljudske pesmi, ne? No, seveda. Mislim, da tebi Slovenija je, bo, ali je že, ali pa bo res slovenski evergreen, ker tisti, ki posluša besedilo, ki je seveda lepo upeto v glasbo, ve, da je nastala res v ljubezni do domovine in to še v tistih časih, ko smo se šele začeli prebujati. Mogoče, Jože, ti kaj še rečeš? Ja, ustvarjena leta 78, to se pravi 13 let pred rojstvom države z takšnim imenom. Potem nekaj časa tako, potem pa izbruh konec 80-ih letih, ko se je pripravljala k osamosvajanju. Zdaj je pa to že toliko časa, od takrat, odkar je ta skladba uspela, da sem časih prav zaskrbljen, kako danes mogoče ne zmorem napisati takšne skladbe, kot sem jo pri rosnih 23-ih. Ne? Še toliko lepše slišati to melodijo in pesem, ne, ob 30-letnici naše države. Slovenija vama tako v srcu pomeni veliko, čutita domoljubje, ki ga je morda malo premalo, o tem se dosti govori. Dosti se govori in primerja tudi domoljubje z raznimi drugimi izrazi, kar nas, ki smo v tistem času veliko prispevali s svojimi glasbenimi nastopi po dobršnem delu sveta, nas to precej moti in v bistvu žalosti. Tako da jaz bi lahko izdal tudi še eno knjigo, recimo o pesmih v čast domovini Sloveniji, pa me je včasih kar strah, da bi jo spet začel nekateri prehitro primerjati s kakšno drugo, kakim drugim izrazom. Ne? Uh-huh. Jaz mislim, če lahko še dodam, ne, da je tega domoljubja pri nas premalo, da kot učiteljica, ki sem toliko let poučevala, sem v zadnjih letih opazila, da se ta ljudska, slovenska ljudska pesem zgubila pri otrocih in da smo tukaj že mrske zamudili in se lahko zgodi, da po tistem, kar smo bili najbolj prepoznavni in o čem so govorili veliki ljudje po Evropi in svetu, da naj našo kulturo gojimo, naše običaje gojimo, našo ljudsko pesem gojimo, ker je edinstvena, se jo zdaj sramujemo. Ne? In to me zelo žalosti in ko potem pri otrocih, ko jim rečeš zapoj mi eno ljudsko, je pa že skoraj več ne poznajo. In tukaj mislim, da smo precej zamudili, čeprav sem jaz v vseh teh letih napisala in mi tudi kot in pri ansamblu in pri družini veliko posneli teh pesmi, ampak mogoče bo še prišel čas, ampak se mi zdi, da bi na tem področju se moralo mnogo zgoditi od vrtca naprej. Najlepša hvala za vajen iskren pogovor, tudi za obisk v studiu. Smo veseli, da ste si vzela čas za nas in srečno. Hvala, tudi vam. Vam pa morda rečem to, takšna knjiga lahko prebudi otroško srce v tej smeri, da bo bolj spoštoval tisto, kar je naše, slovenske ljudske pesmi, tudi citre, konec koncev. Udar je lahko komu, ki vam je ljub, sploh tistim, ki še prihajajo pred prihajajočimi prazniki, zakaj ne. Tudi cita je bila nekoč mala, ko je Botra zapisan, ko podarila citre. Danes o njej govorimo kot o prvi slovenski citrarki. Nikoli ne vemo, kje tičijo talenti. Ostanite z nami. Tam dol za vasjo en star muzikant živi.
spi, mi hliče vse dni, za drugo nič mar mu ni, lep dom je imel, a zdaj se podira že, ker on le igra, nič drugega ne zna. Harmonike glas veni, vodec naš igra, vse dni in vse noči, ljubco je imel, a ga zapustila je, ker on le igra, se ljubit mu ne da. Pa vince natoči si, pico pokadi, življenja se veseli, nič ga ne skrbi, čekaj mu na robe gre, zan važno je le, da mih mu služi še. Skrbi, čekaj mu na robe gre, zan važno je le, da mih mu služi še. Zan važno je le, da mih mu služi še. Še zmeraj spremljate oddajo Najviža, ko smo bili ravno pri ansamblu Petra Finka, še zmeraj Urška išče tistega zalega, ki bi zapel z njo. Lahko jim pišete še zmeraj, korajžni fantje, da boste v podporo tem krasnem ženskem vokalu in seveda ansamblu. Z nami še zmeraj ansambl Spev in Špelca. Drugačna je od vseh deklet, kar jih poznam, zato sem se zaljubil. Vse naredim, da jo dobim, tako sem si obljubil. Pristopil ljudno sem do nje, jo vprašal za ime, pa je odgovorila, da mi ne pove, ker nič ne briga me. A jaz odnati ne pustim se kar tako, nikdar na prvo žogo. Čeprav že slutim, da zadal sem težko si nalogo. Če pa imena ne poveš ti lepa deklica, si bom izmislil zate kaj prikupnega, da tebi se poda. Špilca, rad o tebe bi nekaj sladkega. Reci, prosim, reci, da ti si tudi za. Danes ali jutri, saj ni pomembno kdaj. Oj, špilca, en poljub mi daj. Drugačna je od vseh deklet, kar jih poznam, zato sem se zaljubil. Vse naredim, da jo dobim, tako sem si obljubil. Pristopil ljudno sem do nje, jo vprašal.
odgovorila, da mi ne povi, ker nič ne briga me. Špilca, rad o tebe bi nekaj sladkega. Reci, prosim, reci, da ti si tudi za. Danes ali jutri, saj ni pomembno kdaj. Oj, špilca, en poljub mi daj. Danes ali jutri, saj ni pomembno kdaj. Oj, špilca, poljub mi daj. Oj, špilca, en poljub mi daj. Špelca, ansambel Spev in Domoljubje, zaradi tega, ker je naslednja skladba tudi taka, ki jo pripišemo praznovanju 30-letnice Slovenije. Kako se spevovci počute v tej besedi Domoljubje? Ja, kar domače. Ja? Toplo. Slovensko. Uh-huh. Smo kar zavedni Slovenci in tudi, ko izbiramo besedila, smo kar pozorni na to, da tu ni kakšnih popaček ali kar takega. Damo kar dost res na to, da se slovenska beseda čim bolj pravilno in pa čim večkrat govori, pa tudi zapoje. Lepo. In v tem trenutku slišimo nekaj, kar lahko brez problema zapojemo z njimi. Slovenec sem. Slovenec sem, Slovenec sem, tako je mati dijala, ko me je dite pistovala, ko me je dite pistovala. Zato Slovenec sem, Slovenec sem, zato torej dobro vem. Slovenec sem, Slovenec sem, zato torej dobro vem. Slovenec sem, Slovenec sem. Slovenec sem, Slovenec sem, od zibeli do groba. Ne gane moja se zvestoba, ne gane moja se zvestoba. Da vseg, da reči smim, Slovenec sem. Da vseg, da reči smim, Slovenec sem, Slovenec sem. Da vseg, da reči smim, Slovenec sem, Slovenec sem. Da vseg, da reči smim, Slovenec sem, Slovenec sem. Bravo, kako ponosno, tako mogočno, večglasno, lepo. Upamo, da tudi pri vas doma kdaj takole zapojete z družino. Sicer pa ob aktualnem letu, ko Slovenija praznuje 30 let, so take skladbe gotovo še toliko bolj na mesto. V letu, ko slavi tudi Josip Ipavec na nek način, vsej leto Josipa Ipavca je in brat Gustav je tole skladbo, ki smo jo pravkar slišali, zapisal, da se je danes, da se jo danes še poje. Danes se pa poje tudi Rdeča raska. Rdeča raska.
še laska, najlepša punca in vroča bolj od drugih. Drugi sem deklet, ko sonce sveti, ko si je lunca, je srcu mojemu magnet. Začnejo fantom sline, sline srce bi se jim zmešalo, jaz sem v glavi, začnejo slepo jim sledit. Ansambel spev, še eno slišimo, eno malo bolj umerjeno za umerjen večer. Imate radi umerjene večere, ste se zdaj navadili na umerjene večere, ker je bil čas korone malo manj nastopov. Ali pogrešate žurko? Pa ja, pogrešamo žurko, ampak imamo tudi radi umerjene večere. Tako kot je pač razpoloženje, vzdušje, hitro se prelevimo iz enega od drugega, nimamo težav s tem, tako da v vsakem trenutku pač paše svoje. Danes smo res bolj divi, bolj nasmejani, ker smo v vaši družbi in radi smo tukaj. Paše pa tudi kakšen večer na kauču, umerjeno, tako da se vseh trenutkov veselimo. Samo, da smo srečni. Najlepša hvala, da ste danes bili naši gostje. Še eno slišimo, kot že rečeno, naj še omenim oziroma knjiga, ki smo jo prej, o kateri smo prej govorili s Cito in Jožetom Galičem, je zelo dobro sprejeta v knjižnicah po Sloveniji, tako da tam jo najdete. Če želite kaj več, ima pišite tudi na njuna omrežja, lahko tudi nas pokličete, pa bomo že naprej uredili. Sicer pa najlepša hvala, da ste bili z nami tudi ta četrtek, prihodnjega se vidimo v istem času na istem kraju, v istem mestu ali pa pri sosedi, ne, nikoli ne veš, kam nas pot zanese. Spev za godca ob zaključku, vam pa le še lep večer in lahko noč. Rodila ga dežela je in večno dala mu ime. So travniki, vinogradi, njegovo pesem čakali. Je pil deželi in ljudi, in bižo dal, in bižo dal, ki bila je v nje. Poznal ga je slovenec sam, zavidno naš bo Lojze slav. Kako težko čakali smo na vsako vižo slakovo. Ko je s karmo niko igral, veselje je človeku dal.
ljubezka. Zveni povsod, zveni povsod, kjer smo doma. Zapeli so jo iz srca. Njegovi fantje spravrodna. Utihnili so moj straglas in njegov napev. Zveni povsod po vasi mestih čez deželo se slakove šepilo. Kodec vseh godcev ni očel, v dolini tihi bo živel.